tokrat v občinskem informatorju. Pivčeva o zakonu za zaščito živali in demografskem uradu v Mariboru. Pri frizerjih so se prilagodili na delovne pogoje in so pripravljeni na poostritve. Lokalno z vaučerjem na BKTV. Na Muti predstavitev knjige Cerkve, kapelice, križi in druga znamenja. Projekt Wi-Fi for you in nadgradnja optičnega omrežja občini Sveti Andraž. Lepo pozdravljeni. V Mariboru je na nedavnem obisku ministrica za kmetijstvo Aleksandra Pivec spregovorila tudi o zakonu za zaščito živali, ki bi živali opredelili kot čuteča bitja, pa tudi kako bi pomagali vinarjem, ter o demografskem uradu, ki bi lahko bil v Mariboru. Ministrica za kmetijstvo, ki se je nedavno mudila v Mariboru, je povedala, v kateri fazi je priprava zakona o zaščiti živali, v katerem bi bile živali opredeljene kot čuteča bitja. Kar se tiče zakona o zaščiti živali, smo zaenkrat tudi na državni ravni ustavili tiste začetne postopke, zato ker smo prvotni spremembi, ki je bila medtem že potrjena, potrdili zgolj prenos evropske uredbe in sedaj nadaljujemo z vsemi postopki glede spremembe členov v tem zakonu. Ustanovljena je delovna skupina, zato ker gre za en širši obseg sprememb, ki so povezane tudi z novo, se pravi ali pa zadnjo spremembo stvarnopravnega zakonika, po katerem so živali ali opredeljene kot čuteča bitja in seveda to zahteva tudi določene spremembe znotraj zakona o zaščiti živali. Zato bomo v okviru posebnih delovnih skupin, k čemer bojo povabljene tudi občine, iskali seveda takšne rešitve, ki bomo potem v tej spremembi zakona implementirali ob upoštevanju seveda vsega, kar se je vmes dogodilo, predvsem pa mislim na te čuteča bitja, rešitve glede azilov, glede prepovedi evtanazije zdravih živali in vsega ostalega. Odgovorila pa je tudi o denarju, ki bi ga pridelovalci dobili ob uničenju pridelka oziroma zmanjšanju prodaje v času epidemije, na primer pri vinarjih. Ja, kot vemo, je ta situacija, se pravi epidemije COVID, dodobra prizadela tudi nekatere sektorje v kmetijstvo. Se pravi, ena večjih prizadetosti prav gotovo čutijo v sektorju vinarstva, ki je izrazito vezana na gastronomijo oziroma sploh na horeka sektor. Torej, zaradi zmanjšane prodaje v tem obdobju so nastali izraziti viški vina, pridelanega v preteklih letih in seveda to je povzročilo težave ne samo za to obdobje, ampak tudi za prihodnjo trgatev, kajti na te količine vina, ki so že v skladiščih, sedaj prihajajo nove. Zato smo hitro poiskali ukrepe, s katerimi lahko vinarjem pomagamo. Na voljo smo imeli še 5 milijonov evrov sredstev iz naslova evropskih ukrepov, se pravi še obstoječe finančne perspektive in na to smo dodali še 6 milijonov nacionalnega ukrepa, sprejetega v protikorona paketu 3. Tri možnosti so bile na voljo, torej krizna destilacija, krizno skladiščenje in pa zelena trgatev. Spregovorila pa je tudi o demografskem uradu, ki bi lahko bil v Mariboru. Zagotovo je, da ta urad in tudi demografski sklad bosta v Mariboru, to je del koalicijske pogodbe in ni sporno, da o tem se pravi ne bi bilo tudi v izvedbenem delu tako v nadaljevanju. Kar se tiče urada samega, so že pripravljeni osnovni dokumenti, bil je pripravljen že tudi prvi odlok ustanovitve, pa vendar smo ga nekoliko ustavili, ker usklajujemo še vsebinski del, predvsem tistih vsebin, s katerim se bo urad ukvarjal. Jaz se računam, da bomo še pred parlamentarnimi počitnicami sprejeli ta odlok vse na vladnem nivoju in potem v začetku jeseni se pravi tudi izpeljali vse postopke, da v jesenskem času do odprtja urada v Mariboru pride. Maribor se tako lahko nadeja razvoja tudi na tem področju. Frizeri, manikeri in drugi obrtniki, ki imajo neposreden stik s strankami, so se na razmere, ki vladajo zaradi epidemije in preventivne ukrepe, razmeroma dobro prilagodili. Prav tako tudi njihove stranke. Pogovarjali smo se s frizerjem, ki sicer vsem tem času ni imel težav, a če bi bile, pravi, da bi bil pripravljen prositi tudi za pomoč, kot jo nudi s svojim proračunskim skladom Mariborska občina. Po več tednih prilagojenega dela v frizerskih salonih se že lahko govori o prvih izkušnjah dela pod posebnimi pogoji, z masko, vizirjem in z nenehnim razkuževanjem. Ja, začetka je bila malo mogoče gneča, pa se je malo rekel, potrebno bilo navaditi na tisto. Ne? Načeloma pa je, jaz mislim, da dosti organizirani so frizeri v Mariboru oziroma nasploh, zato se imeli kar rekel, lepo svojo bukvico, zapolnjeno eno za drugim, tako da jaz mislim, da tisto se kar dobro išlo.
So pa bili, rekel, pač vsi ti ukrepi, ki so pač jih mogli ljudje zraven sprejeti, razne maske, vizirji, ne vem, razkuževanje, ki pa bi tak na nek način moglo biti dejansko v takih prostorih, kjer se ukvarja z ljudmi, z kožo, z strankami, z stikom, z strankami, bi tak nekako običajno, da svoje orodje in take stvari razkužiš. Naš sogovornik pravi, da je pač treba tako organizirati delo, da je dovolj časa tudi za razkuževanje prostora in prezračevanje. In kaj bo, če bo prišlo do ponovnega zaprtja lokalov zaradi poostrenih ukrepov? Tudi če bo prišlo do tega, imamo zdaj že eno izkušnjo, dosti lažje bomo vse skup speljali, ne bo več mreko tega, kaj bo, kaj ne bo, točno vemo, kaj nas čaka. Nekje pač govorijo novih, ne vem, jaz nisem zasledil zaradi tega, ker ne spremljam toliko tega, mi pa sproti povejo ljudje, tako da na konc koncov, jaz mislim, da če se ponovi stvar, da zdaj imamo že vseeno črno na belem, kak se tega lotiti. Dejansko pa na čist neki preventivni način ne vidim neke bojazni glede tega, kaj se tiče mojega posla. Je namreč eden tistih, ki se sicer ne boji, da ne bi mogel tudi finančno prebresti težkih časov. A če bi se zgodilo tako, kot se je pri nekaterih, ki le s težavo pridejo skozi, ali pa še to ne, ker so morali biti nekaj mesecev zaprtih, bi zaprosil za pomoč iz proračunskega sklada. Še vedno mislim, da je med Slovenci, ampak med vsemi vsakršna pomoč vedno bila ono, ne, joj, to pa ne, jaz zmorem, jaz lahko, neka tabu tema. Jaz mislim, da glede na to, da ne smemo imeti tega ega pri sebi, če vemo, da je, če rabimo pomoč, pol je tudi za to treba prositi, če saj veš, za kaj se gre, pa kje se odbrniti na koga, tada če je to občina Maribor ponudila, jaz mislim, da to je zelo lepa gesta in do tistih, kjer bi to potrebovali trenutno, jaz lahko rečem, da pač zvozim vse lepo normalno, nimam kaj reči, za tiste, ki pa je to potrebno, pač malo več pomoči, pa je to meni super informacija, pa tudi lahko dalje razširim. No. In tako nam zdaj ostane upanje, da drugi val ne bo pretirano posegel s posledicami v gospodarstvo in vse druge sfere življenja, ter da bomo ne nazadnje lahko tudi pri frizerjih poskrbeli, da bomo lepši in se bomo boljše počutili. Če želite pristno domačo hrano in idilično naravo, se lahko z vaučerjem odpravite v Vitomarce na turistično kmetijo pri Marti Druzovič, kjer ponujajo v celoti doma pridelano hrano, tako meso kot zelenjavo in domač kruh. Lokacija pa je odlično izhodišče in veliko je možnosti za izlete. Več pa v samem pogovoru. Dobar dan, lep pozdrav iz Vitomarca, kamor nas je pripeljal projekt Lokalno z vaučerjem na BKTV. Predstavljamo namreč turistične ponudnike, tiste lokalne ponudnike, ki pripravljajo ne samo domačo hrano in dobro kapljico, ampak ponudijo tudi prenočišče vsem tistim, ki želijo izkoristiti turistični vaučer ali turistični bon. Mi smo zdaj torej tukaj v Vitomarcih, z nami pa je Marta Druzovič. Gospa Marta, tule v tem idiličnem okolju smo, kaj pravzaprav lahko gostje pričakujejo, ko pridejo k vam? Ja, glejte, mi sprejmemo vse goste z odprtimi rokami. Skratka, ponudimo domačo, doma predelano hrano, kar je najbolj pomembno v teh časih, da je meso iz domačega hleva, perutnina, svinjina in ovčetina. Potem je ogromen domač vrt, kjer predelamo vso zelenjavo, pečemo domač kruh. Vse to se da zaliti z več sortami domačega vina, pridelano v bližnji okolici. Skratka, solate se zalijejo z našim doma predelanim bučnim oljem, ker vzgajamo tudi buče. Z gosti pa se pogovarjamo sproti, kaj želijo. Običajno je to polpenzion, lahko je nočitev z zajtrkom, ostalo po dogovoru, kaj želijo. Lahko si tudi pripravijo kakšen obrok sami, ker ponujamo apartmajsko hišo, kjer je tudi kuhinja, hladilnik in pokrita terasa, kjer se lahko sproščajo v svojem zasebne ali družina ali družba. Sprejmemo lahko do 12 oseb. Skratka, zavisi od skupine.
Ta skupina, pa torej kot ste rekli, lahko gre za družino, lahko gre za recimo isto generacijo, ima tudi tu pri vas kaj zavideti, na zadnje ponudite lahko tudi igrišče za otroke, imate pa tudi nogometno igrišče. Ja, moram reči, imamo, kar se tiče zelenih površin, zelo pestro in malo posebno ponudbo. Kar se je že izkazalo v preteklih časih, imamo nogometno igrišče, kjer se zbirajo pretežno starejše generacije, veteranske skupine, tako da pridejo kak vikend sem, tu malo porekreirajo, mi jim pripravimo kake fajne obroke, tudi kaka degustacija vina in se je pokazalo kot za zelo dobro. Kaj pa lahko še pravzaprav vaši gostje vidijo tu v neposredni bližini, tu še ne na koncu, še vedno pri vas? Ja, zdaj koga zanima živina. Ne? V bližini pri sosedovih imamo tudi konje. Skratka, tu je prava tista kmetija, kjer se da videti vse. Se pravi, tisto pravo kmečko vzdušje. Kmečko vzdušje, živali in pač vse to, kar na kmetijo spada. Lahko torej rečemo, da priporočate en takšen pobeg iz mest na vas. Ja, res. Se da sprostiti v mirnem okolju, marsikaj videti. Tudi v naravi vidiš od divjega zajca do srnice. Skratka, vse živali živijo, tako da je kaj videti. Kaj pa lahko vidijo pri vas v apartmajih, kako so sobe urejene? Ja, sobe so opremljene z kopalnicami, skratka po standardih današnjega časa. Se pravi, imajo na voljo prav vse, tako za počitek, kot za rekreacijo, za mirno popoldne, dopoldne ali pa ne nazadnje tudi lahko rečemo, izhodiščna točka je tu pri vas za kakšne izlete. Ja. Kam se lahko vse odpravijo? Bližina so toplice. Bio mala nedelja, kar so zelo zanimive. V bližini je tudi sam Ptuj, najstarejše mesto, zelo dosti stvari za videti. Kopališče Radenci, pa kakšni ribniki za ribolove, skratka, to je vse v neposrednji bližini, nekje do 15 km razdalje, tak da. Je dobra izhodiščna točka torej za raziskovanje dela, ali se obrnemo proti Štajerski ali pa proti Prlekiji? Tako, da se čas porabiti prej ko prehitro. Tudi sezona gopje se jih da nabirati, tak da. Vsega je, po malem, kaj ne, lahko pa si privoščijo tudi verjetno kakšen daljši dopust tu pri vas? Ja, tudi se da. Zdaj, da si ugledajo še dalje kakšne kraje ali pa se spočijejo v mirni narave. Tako, tako. Najlepša hvala za to vašo predstavitev. Vse lepo vam želim. Ja, hvala vam. Na Muti so predstavili knjižni prvenec Jožefa Uršnika Cerkve, kapelice, križi in druga znamenja. V knjižnici je s povabljenimi gosti avtor delil utrinke nastajanja knjige in nekaj njene vsebine. Knjiga je šla ravno na dan 26. občinskega praznika občine Muta. Avtor knjige nam zaupa, da je v knjigi raziskoval znamenja vere in spomina naših prednikov. Nastajala je kar nekaj let. Ko sem jo ustvarjal 10 let in to namreč od avstrijske meje do Drave, pa od Vraškega potoka do Radeškega potoka. To je v velikosti 50 kvadratnih kilometrov, pa še nekaj čez. Predstavitev knjige Cerkve, kapelice, križi in druga znamenja je potekala v knjižnici na Muti. Zelo smo veseli, da gostimo ta dogodek. Knjiga se je napovedovala že kar nekaj časa, išla ob letošnjem prazniku občine Muta in pa seveda v teh negotovih časih, v negotovih razmerah, po dolgem času spet prirejamo eno tak dogodek. Žal nam je, da ne bomo mogli povabiti širšega občinstva, ampak za vse to še bo čas, verjamem, da. Večino fotografije avtor posnel sam, oblikovanje je bilo morda zato malce oteženo, a vendar uspešno, saj je knjiga zdaj ogledala luč sveta. Bilo je zanimivo, v bistvu sodelovanje je bilo zanimivo, prav zaradi tega, ker je njegova prva knjiga in v bistvu se je najprej moral priučiti teh osnovnih pravil, ki jih v bistvu tiskarstvo zahteva. Potem pa je v bistvu šlo klasično, tako kot vsaka knjiga. Izid knjige so opadal z občinskim praznikom, župan pa dodaja, da ga to še posebej veseli, saj bo knjiga veliko doprinesla občini Muta.
Vsekakor moram reči, da sem bil izredno vesel ob našem 26. občinskem prazniku, ravno na tisti dan smo uspeli z velikim angažiranjem številnih ljudi, ki so tehnično pripravljali to knjigo gospoda Jožeta Uršnika z njeno izdajo. Seveda brez njega tega res pomembnega dosežka ne bi bilo. Sam je povedal, da je leta pripravljal, bom rekel, zbiral gradiva, jih študiral, tako doma, tako v Mariboru, tako v Avstriji, na škofiji, na nadškofiji in povabil tudi številne, bi rekel, poznavalce, ter seveda ta naša obeležja, kot so kapelce, znamenja in pa cerkve, ki so tukaj v občini Muta ali pa v župniji Muta in sosedno v delo Dravograda in Radlah, seveda dal tudi v zelo lep knjižni prvenec, bom rekel, in se res mu zahvaljujem. Mi na občini smo pa tega dogodka in tega izdelka nadvse više veseli. V času zadnjih 10 let, ko je knjiga nastajala, se je veliko križev, kapelic in cerkva obnovilo in zdaj si je v novejši, lepši podobi. Sem pa zelo, zelo vesel pa ponosen nad kulturo naših ljudi. V teh 10 letih skoro vse kapelce, skoro vse križe, tudi cerkve, vse se je obnovilo. To se pravi, da imamo še zelo kulturne ljudi. Ne? Prireditev je zaradi ukrepov za zajezitev širjenja okužbe s koronavirusom potekala samo za povabljene. Ker je bilo oseb več kot 10, so tudi od vseh zabeležili kontakt, kot veleva trenutno navodilo vlade. V občini Sveti Andraž v Slovenskih Goricah že nekaj časa urejajo projekt Wi-Fi for you, s katerim omogočajo brezplačen dostop do interneta na več javno dostopnih točkah. Obenem pa širijo tudi optično omrežje, s katerim bi radi pokrili tudi bele lise v občini, torej tam, kjer občani do zdaj še nimajo dostopa. S projektom Wi-Fi for you so že pokrili nekaj javno dostopnih točk, na katerih lahko tako turisti kot domačini dostopajo do interneta. Občina Sveti Andraž se je prijavila na razpis preko Evropske unije za Wi-Fi for you. Gre za projekt, kjer bi se omogoča vsem občanom, pa tudi turistom, da se lahko javno dostopajo do internetnega omrežja. Projekt je vreden 15.000 evrov, v bistvu dobili smo voucher v vrednosti 15.000 evrov, kjer smo izbrali tudi ponudnika, izvaja projekt Telekom nam je naredil. Tako da preko 13 dostopnih točk na 5 lokacijah smo uredili to dostopnost interneta javno, gre pa za občino za okolico, okolica cerkve, Hrgova domačija, kjer smo sedaj tukaj, večnamenska dvorana Vito Marci in pa okolica osnovne šole. Sam projekt je pomemben z več vidikov. Menim, da je to zelo pomembno, da se lahko predvsem tisti, ki našo občino obiščajo, povežajo in javno dostopajo do internetnega omrežja in tako pač tudi spoznajo preko različnih aplikacij, ki jih že imamo, različne turistične znamenitosti, hkrati pa tudi seveda bo prav prišlo nam domačinom. Za domačine pa se pravzaprav dela še naprej na drugem področju dostopa do interneta, širijo namreč optično omrežje. Naša občina je v bistvu že od leta 2017 pokrita z optičnim omrežjem v 3 vaseh, imamo v celoti pokrito optiko, sedaj pa se širimo še na ostala območja. Tako je Telekom začel graditi optično omrežje še na ostale vasi. Ravno v teh dneh pa smo tudi podali soglasje ponudniku Rune, ki nekako bo gradil oziroma namerava graditi optiko tudi tam, kjer v bistvu nihče nima javnega interesa. To pa so v bistvu tiste bele lise in ministrstvo ima tudi razpis in jaz upam, da bodo tam uspešni in bodo zgradili v bistvu tudi tistim, ki so na resnično oddaljenih območjih in nihče nima interesa zgraditi optike. Namen in cilj je namreč z optiko pokriti celo občino.
Seveda, predvsem zdaj v teh korona časih, če lahko temu rečemo, se je pokazalo, ko je veliko ljudi, učencev, dijakov, študentov delalo od doma, kakšen problem je na območjih, kjer v bistvu je slaba pokritost z internetom oziroma internet zelo slabo deluje. Cele družine so nekako se morale takrat povezati in resnično zdaj v teh časih se je pokazalo, da je res to nuja in jaz upam, da bomo v čim krajšem času pokrili celotno območje. Dostop do interneta se je namreč že izkazal kot nuja, zato toliko bolj hitijo, da ga bodo deležni res vsi. Poletje v Mariboru se ta vikend začenja tudi z vikend programi poletnega Art Campa. V nedeljo pa bo v Mariborskem mestnem parku promenadni koncert tamburaškega orkestra. Toliko za enkrat, spremljajte nas tudi na spletnih portalih lokalec.si in mbreport.si. Lep večer še naprej in nasvidenje.